Hej folk! Ta video sponzorira igra World of Warships. Glede na to, da sem ta teden naredil izpit za voditelja čovna, ta video dobesedno ne bi mogel imeti boljšega sponzorja. Gre namreč za vrhunsko taktično igro, kjer se na čudovitih morskih mapah bojuješ z zgodovinskimi ladjami. Brez skrbi, to igro lahko igrate tudi brez izpita. Tukaj so pravila za izogibanje trkom čisto informativna. Lahko jo igraš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 različnih ladij. Če pa se registrirate preko linka v mojem opisu, dobite poseben začetni paket v vrednosti 25 evrov, ki vključuje 200 dublonov, 2 zajebane ladje, 2,5 milijona kreditov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se registrirate prvič. Tako da preizkusite World of Warships, če še niste, kar je res carska igra in s tem direktno podprete mene in moj kanal. No, zdaj pa na video. Ali tudi vi obožujete tatuje? No, če je vaš odgovor ja, pol se bojim, da ta video ne bo jih najbolj za vas, ker roko na srce, tatuji so kar precej glupi. Ampak, Marko, tatu ti lahko naredi ful bolj unikatnega. Ja, ker boš res edina na svetu s tatujem, ne? Tega se še noben pred tabo ni spomnil. Pa tudi koliko težav si imela res prej s tem, da te je folk zamešal za druge ljudi, da moraš biti ožigosana koživina, da te ločijo. Koliko punc je že hotel je domov z napačnim tipom, dokler ni rekel, a ja, ne, ti imaš kitajsko črko na dritju, a moja mametuljčka. In če kdo od vas še ni prepričan, si dajmo pogledat še par konkretnih razlogov, zakaj se ne tetovirat. O, to je ta prosim udari me po obrazu vrsta tatujev, ki so zdaj ful popularni. Ker veš kaj slabše kot slabo narisan pajek na obrazu? Dobro narisan pajek na obrazu. Mislim, ti si tetoviraj kar hočeš, ampak ne se pol čudit, o, zakaj mi folk celo življenje daje žlepe? Nimam pojma, stari, ampak veš kaj bi ful dobro zgledalo, da si tetoviraš na drugo stran? Komarja! To bo šele zapalilo. To je pa uno, ko si rečeš, dovolj mi je tega, da imam bad hair dneve, jaz hočem imeti bad hair life. Stari, s tem Pikachu jem nekaj ne štima najbolj. Nočem biti vulgaren, ampak zgleda, kot da je lih kar uporabil Thundershock na svojih bradavičkah. Pika, pika. Pol iz nekega razloga si je ful popularno tetovirati Freddija Mercurya, slabo. Lahko je samo fan Queenov in AC/DC. Verjetno ne in je samo malo retardiran, ampak hej, dopuščam možnost. O moj bog, kaj je tle narobe s Freddyjem? Resno, stari, kaj ti je naredil, da si to zasluži? Ta slika zgleda nočno mora vsakega, ki si da tetovirat in mokre sanje vsakega ortodonta. Mogoče je pa samo malo tak, interpretacijski tatu. Da je nekdo razmišljal, kako bi zgledalo, če bi Freddy Mercury imel kakšno drugo bolezen kot AIDS. Ampak še vedno terminalno. Okej, to je malo boljše. Samo ne vem, če je malo boljše od najslabše stvari na svetu res dovolj visok kriterij za nekaj, kar bom mogel gledati do konca življenja. Potem še ena stvar, ki je zelo popularna pri folku, je to, da si da tetovirat svoje bližnje. In tako je nastala kategorija, ki ji rad rečem družinske tragedije. Mama. To zgleda kot mama, v kateri poje Freddy iz une slike prej. Mama! O moj bog, ne. Zgleda kot, da je tip, ki je delal ta tatu, najprej videl sliko te ženske, potem je imel v tej sliki nočno moro in pol je komaj narisal, kar je videl v sanjah. In zdaj imamo lahko nočne more tudi vsi ostali. O, wow. Mi imamo fantka in punčko, kaj pa vi? Demone. Če ne drugo, jih bo zdaj lahko tolažil, ko bojo večji. Ej, če zdaj misliš, da si grd, poglej, kakšen si izgledal kot otrok. Še dobro, da si je dal zdrave napisati imena, ker po izgledu res ne vem, če bi vedel, kjer je kjeri. O, wow, kako lepa deklica. Zgleda tako prijazna in nedolžna. Nisem siguren, kaj je bil namen tega tatuja, ker meni zgleda nekaj med reklamo proti tetoviranju in reklamo proti pitju med nosečnostjo.
Res ni bilo boljše slike te male, da si date tetovirati? Okej, ne smej se, draga. Ma ne, tako da odpreš usta in pokažeš svoj lep nasmešek. Ma dobro, nimam celega dneva. O, ne, zakaj? Mislim, se opravičujem, ampak roza res ni njegova barva. Zavedno z nami, Michael Jackson, dotaknil se je tako mnogih. Ja, to so bile obtožbe. Če ti ni bilo prej strah klovnov, te bo pa zdaj. Ej, kdo je naročil ta XL krompirček? Za preliv samo malo boljše prebrskaj. Ja, za nekoga bo to definitivno Happy Meal. In zdaj pa še kategorija, katera žival je to? O, glej, mačkorog. Mislim, to so dodali neke nove Pokemone spet, ali kaj točno je ta zadeva? Okej, 20 evrov tistemu, ki ugotovi, katera žival je to. Čeprav, glede na sposobnost od enih od teh ljudi, ki rišejo tatuje, je to čisto komod samo od nekoga žena. O moj bog, kaj je to? Nova vrsta dinozaura, ali kaj? Dame in gospodje, Shiranozaver Rex. In zakaj ima to krono na glavi? Kralj česa je točno. Dinozaurov, ki so preživeli Auschwitz. Pa poglejte ta izraz na obrazu. Zgleda kot, da se kremži, ker temu tipu ves čas smrdi iz riti. Kiri geni bi plačal za imeti to na sebi? Kaj the fuck jaz tukaj gledam točno? Malo zgleda kot neka odsekana roka, ki drži en šop trave, in malo zgleda, kot da je unik, ki jo je risal, prej preprosto skadil en šop trave. In ko smo že pri rokah, kaj točno je z njeno narobe? To so te situacije, ko porabiš preveč časa za se učiti risati majce in ti ga zmanjka za naštudirati ostale dele telesa. Mislim, noge so po moje samo še par črtic. Čeprav okej, mogoče sem pa malo krivičen glede te roke. Mogoče je bila pa samo model una ženska od cirkularke. Nekdo je kopiral tatu od drugega in zdraven mu je dejansko prerisal še bradavičko. Če vas je kdaj zanimalo, kje so končali ljudje, ki ko so v osnovni šoli prepisovali test od vas, so prepisali tudi ime in priimek, zdaj veste. O moj bog, kolikokrat si da folk tetovirat kar neke kitajske pismenke in sploh nima pojma, kaj pomenijo. Mislim, okej, sej po drugi strani tudi vsi ostali nimajo pojma in vse, kar se bo res spremenilo, je, da če greš v kitajsko restauracijo, boš malo nasmehnil osebje. Drugače, ta strip je najboljši komentar na tatuje s pismenkami, kar sem jih kdaj videl. Ker da si načrtno tetoviraš nekaj, kar ne moreš razumeti, zahteva posebno vrsto debilizma. Okej, to ne more biti po nerodi. Tukaj so valjda mogli vedeti, kako bo izpadla ta tačka z maščnico od spodaj. Ali to, ali pa je od nekoga hčerka dobila ful čudno darilo za rojstni dan. To je tisto, ko bi rad pokazal, kako rad imaš avte, ampak nisi vozil še enega z ročnim menjalnikom v lajfu. Pizdo, zakaj mi vedno crkne, ko dam v drugo? Jezus, kaj je hotel ta bit? Kaj je Scary Potter? Če mu daš še očala in čarobno paličico, vam lahko pričara doma narejene amfetamine. On bi kamen modrosti skadil. Če bi Mrlakenstein videl tega tipa, bi rekel samo okej, nočen težav. In bi se romani končali pri prvi knjigi. Prej ko kaj drugega, bi on Mrlakensteinu ubil starše. Gremo, folk, kešal kadavra! Pa Hermiona ne bi končala z Ronom, ampak v prtljažniku. Edina dvorana skrivnosti, ki bi ona videla, bi bila skopana v gozdu z lopato. Ta tip bi končal v Hogwartsu, samo če bi ga spremenili v prevzgojni zavod. V glavnem jaz mislim, da bo dovolj tatujev za en dan. Lahko mi pošljite še kakšnega svojega na Instagram, če hočete, da ga anonimno roastam naslednjič. In pa lahko bi počasi spet imel kakšen video o bednih oglasih iz Bolhe. Tako da, če bi radi, da vas napišem kot najditelja kakšnega bednega oglasa, mi samo napišite dol link v komentarje. A ja, pa lajkajte ta video, če se ne mislite tetovirati, zdaj ko ste ga pogledali. In naročite se na moj kanal, če tudi vi poznate koga s
čudaškim tatujem. Pa seveda, ne pozabiti preizkusiti World of Warships preko mojega linka v opisu. Čau!